Servus vsi, dobrodošli na novem kanalu in pozdravljeni v novi Farming Simulator epizodi. Tule se je od prejšnje epizode že kar naredila gužva pred mojo pralnico, ker nam rečle, bili smo zelo aktivni prejšnjo epizodo na travnikih, tako kot tudi na poljih. In za so New Holland in priključki, pa Valtra in priključki čisto strani, zato jih moramo primerno ščistiti. Je pa res, da New Holland kot sam z delom v septembru, ker smo zdaj še nič zaključil, ker je treba bale, ki smo jih zadnjič naredili, tudi še pobrati in primerno skladiščiti. Današnji video pa so podprli pri Charizdice-u. Če še ne veš, kaj Charizdice je, naj ti pomagam, to je ena izmed top ocenjenih spletnih strani za igre na srečo, ala kazino. Za igralce imajo precej zaston bonusov in igre, kjer lahko špilaš brez, da bi dejansko rabil plačati svoj denar, za ta nove na strani pa imajo tudi welcome bonuse in nagrade. Če pa imate željo, pa lahko gor poleg z navadnimi špilate tudi z raznimi kriptovalutami, ki jih lahko zraven zaston dobivate na 6 ur, tako da če si zainteresiran, klikni na prvi link v opisu, ampak treba poudariti samo tisti, ki ste 18+. Ampak najprej kot rečeno na vrsti pranje, vi pa v umestnem času, ko jaz operem še Valtro in obračalnik, če ste novi na kanalu, vabljeni se, da se naročite, ker je zaston in zelo pomaga kanalu, poleg tega pa lahko stisnete like in pošerate ta video še kakim drugim Farming Simulator navdušencem. Link do merča, torej majic, hud poloverjev in vsega imate dole v opisu ali pa na QR kodi, ki jo vidite na ekranu. Tako, zdaj pa skočimo v Holanda in parkiramo vse stvari. Večina opreme za baliranje in to je zdaj v teleta manjši garaži in ne več stisni na čisto v kot pri kravah, kar se mi zdi kar fajn, ker je dost bolj enostavno priti do opreme. Dost bolj enostavno pa jo je tudi shranjevati. In kolikor zdaj vidim, je tudi New Holland, oziroma bo zelo kmalu, že verjetno v današnji epizodi, kandidat za tankanje. Prejšnjič mislim, da smo pelali Valtro in Klasa, medtem ko New Holland zaradi vseh opravil sploh ni prišel na vrsto, tokrat pa bo to skor potrebno. Medtem ko pa jaz ustvarjam tule po travniku, pa pogledaj, Klas pridno mulča vse, kar smo poželi prejšnjo epizodo in je tak, še najbolj, tak tihi worker. On se naredi, čeprav si z mulčerjem ne zasluži nobenega timelapsa, oziroma to rajš počnemo z drugimi opravili. In to bomo naredili tudi zdajle. Za prvi timelaps danes bomo imeli pobiranje bal. Najprej bom seveda pobral senene bale, potem pa še ovite, ki jih bomo seveda spravili na nečististi placko, pa senene nočem jih imeti čist skupi, da bodo fajn ločene in jih bomo lažje potem zabasali in uporabili, ko bo to potrebno. Ostalo mi je vsega skupaj še 6 bal, ker smo naredili glih nekoliko več silaže kot pa sena. Je pa res, da sena že nekaj imamo odprej. Pa tudi, da sena več spraviš v eno balo, kar pomeni, da so čist po litri gledano senene bale večje od silažnih. Ko pa imamo gor na prkolci še teh 6, pa se ne vem, kam bi jih ruknil. Po mojem bi mu mogel kar dati na zadnjo stran tistih prvih silažnih bal, zaradi tega, ker so se mi tam zataknale za seno in se niso čist do konca do roba, tako kot sem jih hotel, do zlovdale. Eda, tam bomo malo popravili situacijo. Sicer pa predvidevam, da jih bo kar nekaj že šlo, zdaj, ker krave so lačne, ne. Začeli jim bomo devati TMR, že zelo kmalo, verjetno že oktobra, torej naslednji mesec. Kar pa pomeni, da bodo, ne vem, 4 bale šle takoj praktično. Tako, zdaj bom pa parkiral dejansko tole na to stran, kjer bi mogli biti že v osnovi. Evo, zdaj pa to zgleda, opala, malo boljš. Tole moram zdaj unloadati in zložiti nazaj skupaj, ker če ne bom zložil, ni šans, da prijem tule sploh mimo, ker bom itak mogel iti verjetno malo obračati, ker seveda si nočem preveč soje tule, ki je že kar načeta ob robovih zaradi vsega mojega manevriranja, nočem si je še bolj uničiti. Za septembra smo tako z vsem delom zaključili, tako da bomo šli zdaj, čeprav šele ob 11. zjutraj, spad do oktobra, ko pa nas čaka kar zanimiva agenda, oziroma kar zanimiv potek dela. Mogoče še malo tole omaknemo piščancem jajca, pa preveril bom samo zato, da mi ne bodo umrli piščanci ali pa konji, ker njih nisem toliko merkel krave, ker imajo zdaj noter seno.
hočem, da pride od nule, zato da se ga znebimo, zato da bo potem čim več prostora možnega za Total Mix Ration, ki jim ga bomo dali. Ščan se bodo do jutra še zdržali, konji pa tudi, tako da bomo jutri, torej oktobra, porihtali najprej vse živali, potem pa se lotili žetve, ker kakor vidim, koruza že lepo uspeva, zagotovo bo pa soja na vrsti že za oktobra za žetev. Imamo pa oktobra, glej, napovedan dež. Dajmo preveriti, kdaj točno bo to, da vem, koliko se mi more muditi z delom. Do enih zgleda, da ne bo, ob dveh pa že. In to potem kar bolj kot ne celo popovdne, po zvečer pa jaz ne rad kaj delam. Teda bomo mogoče čas vseeno dali nazaj na krat dva hitrost, namesto na krat pet. In pogledali, če se žetve že lahko lotimo. In to ne samo na soji, ampak že tudi na koruzi zgleda. Ja, res je, tudi koruza na polju 86 in 87 je že pripravljena, ampak če želimo to jet, moram za kombajn najprej dobiti dodaten priključek, ki pa ga v Use Machinery nažalost ni. So druge zanimive stvari, definitivno, ampak spet nič za mene. In danes oktobra mislim, da bomo spet mogli za zihrco, sej mogoče ne ravno čist nujno, ampak tak za zihr vzeti spet malo kredita. Spet en mesec pred velikim prodajnim boomom, kar je nekoliko škoda, da mi ne bo uspelo čist brez kredita priti skozi celo leto, ampak dobro. Rabimo pa corn headerse in ker imamo kasejevga, mislim, da lahko uporabimo tega 10-metrskega, ki je večji od kapelotovega. In to je tudi drugi največji, ki obstaja v igri. Edino še 16-vrstni John Deere obstaja, ampak za tistega bi mogli pa odšteti približno 150 tisoč evrov več za kombajn, plus primerno več še za priključke. Tako da dajmo tega kupiti, če imamo že vse ostalo kupljeno. Za tega bi pa skor rabu en trailer. Bomo videli, kam ga sploh lahko parkiram, ker skozi nobeno garažno vrata ne bo šel, to zagotovo. Glede na to, da ima tale žitni nastavek že integrirano svojo prikolico, zato da se lahko vozi, kolesa in vse, bi bilo seveda idealno, da bi nekaj podobnega imel tudi koruzni nastavek, ampak najboljši približek, ki ga lahko k temu dobimo, je prikolica, ki pa bo stala še približno 10 do 20 tisoč evrov dodatnih. Takole, tega led reperja bomo odložili sem, ne vem zakaj. Nekam se je zgličil, zato v takrat skače. Zgleda, da je imel štil, kjer se preklopi zgličen na zemlji, ampak nič hujšega. Zdaj, ker nijamo nobenega drugega priključka, moram to iskati seveda s kombajnom na trgovino. Ni opcije, da bi z enim izmed traktorjev prepelal, ampak tudi ni panike. Zdaj, na to, kaj bomo prvo želi, ker glede na to, da imamo sojo tudi, bo odločilo predvsem to, kdaj so najviše prodajne cene za določeno vrsto olja. Soja je najviše oktobra in novembra malo pade, koruza pa tudi oktobra in novembra malo pade. Ker pa je koruze več in je dobimo več kot soje, pa da sta ceni predvidevam, da precej podobni, koruzno olje za 7000, sojino dobro za 9000 je kar malo več, ampak ker bo koruze več, pomeni, da se bo lahko zle, dokler bom že v sojo že lahko nekaj predelalo in bomo potem od takrat naprej, ko bo soja začela in prišla produkcijo, imeli nekak približno izenačeno proizvodno. Zato ker koruze predvidevam, da bomo dobili kar za dve ali pa tri prikolice, medtem ko soje sta dve prikolci max, vsaj iz teh polj, ki jih imamo trenutno posajenih z njo. Najprej se bom seveda lotil tegale bolj oddaljenega polja, 86, oziroma se mislim, da ima tudi 87, kakor isto koruzo, ja, v bistvu niste ta nič, ki je bolj oddaljeni, eno in drugo sta čist enaki zadevi. Glede na to tudi, da gre za čist ravna polja in vse, jaz bom spet poskusil srečo ali nesrečo z čist navadnim workerjem, tako da bomo videli tudi, kakva je hitrost žete tele koruza, dobivamo ful hitro in hitrej, kot sem pričakoval, ali bo to bolj počasi šlo. Da vidimo, če nastavimo workerja z 10-metrskim nastavkom, uja, tole kar gre. Jaz najboljš, da si kar skočim po New Hollanda, zaradi tega, ker tole bo ready za sprazniti že po mojem manj kot dveh minutah. Prišel bo gor pa dol, max, in ga bo treba sprazniti celih 14 tisoč litrov. Na tej točki bi bilo mogoče pametno kupiti tudi večjo prikolico, ampak dobro, ne danes oziroma za čas te žetve, za naslednjo leto pa bi bilo kar pametno. No zdaj pa, ko sem še z New Hollandom tukaj pripravljen, pa si lahko pogledamo timelapse žetja koruze.
Na koncu se je izkazalo malo annoying, oziroma neprikladno, ampak vse eno dobro, da smo gle več kot eno celo prkoljco koruze naredili s teh dveh pol. Tako da zdaj imamo 23.000 litrov že v New Hollandu in grejo direktno na produkcijo, medtem ko preostanek, nisem sploh pogledal, koliko je še ostalo, po mojem tam nekje 4-6.000 litrov bo pošel na produkcijo potem v drugi rundi. Tole zgleda že kar v redu, zdaj imamo že, kaj to, 43.000 litrov notri, mogoče... Ja, sicer dvomim, ker smo imeli kar veliko že te prkoljce, ampak mogoče nam rata prid do 50.000 ali pa nam je dejansko uspelo prid do 50.000, ampak smo neke tele koruze v olje že predelali, tako da letošnja žetov bi jaz rekel vsaj tega le kar uspešno. V bistvu imamo še dobrih, oziroma, no, pardon, slabih 9.000 litrov v kombajnu, kar pomeni, da bo tole dejansko prišlo čez 50.000 litrov, kar je super. Seveda pa zdaj nam preostane še zadnji del današnje žetve, ki ga hočem še narediti in to je soja. Ker sončnic ne bomo mogli oktobra žeti, jih bom res pustil za naslednjo epizodo, medtem ko sojo bi se pa lahko lotili še danes. Zdaj moram, ok, kombajn, zapreti tole, zdaj pa še folding is not allowed, ok. Pozabil sem, da tale naš header za koruzo ni zložljiv, tako tisti John Deere. Sem ga že mislil zelo zložiti, pa zato sem dobil tisto obvestilo tamle. Header za koruzo ne morem pustiti ob garaže, ker je tamle že žitni nastav, zato ga bom pa pustil ob drugi najbližji ograji in to je kar tule pri našemu silosu. Malo ga spustim dol, tako toliko, da bo kolikor toliko kotu, pa da ne bo koga moto, evo. Sicer klas je že končal z mulčanjem tule teh pol, tako da se ne bom mogel zabiti v njega. Tudi če bi se hotel, poslali ga bomo zdaj na polji 86 in 87, kjer je kombajn zaključil. Najprej pa zaštartamo še kombajn in žetev z njim, pol damo priključek. In po mojem lahko kar tole nastavimo na Volkera, da začne. Plav New Hollanda, da strese še preostanek koruze v produkcijo, potem pa lahko pogledamo se še verjetno zadnji timelapse danes, ko bomo želi sojo. Tokrat pa ne bomo čez kapaciteto naše prkoljce, ker sem tam od oka videl, da 5000 litrov bi še spravil noter. Tule noter imamo še 1750 od oka. In tule še lahko gled, če smo že takole vse užgemo, pa dobimo še 5 litrov dejansko tu. In smo res čez 1750. To še stresemo notri, potem pa je kombajn fertik. Vsaj za tem nastavkom, koruznega bo še za sončnice uporabil v naslednjem mesecu in posledično tudi v naslednji epizodi. Za danes je pa dejansko končal, tako da ga bo malo parkiral. Tankat ga še ni treba, čeprav vidimo, da lej, v eni žetvi je pokuril skor pol tanka. Dobro tretjino. Eda, kombajn bo treba kar merka, če bom še sončnice žel, to bomo zihar, da bom ponucil polovico tanka konč, tako da... Tale mašina, kakor hiter dela in žeje, pije tudi kar dost. Zaenkrat ga bom samo takle postavil, pravo ga pa mojem tudi še ne bom, namesto tega ga samo zložimo skupaj, zato da, ker pričakujemo dež, ne bo šlo preveč noter v zalogovnik oziroma hopper, to bi bilo kar pametno, takole. Zdaj pa v našega New Hollanda, ki ga čaka še zadnji večji trip do oljarne, potem pa zagotovo tudi hitra pot do bencinske, ker mi piska že pol epizode, da je komplet prazen. In res mu je ostalo, po mojem, sam še, ja, to je približno 10% dizla, kar je pa res malo. Sploh zelo, ko vidimo, da kurimo 200 litrov na uro, s tem, ko skor polno prkoljco vlečemo tule 50 na uro po cesti. Tako da zelo bo pa mogla delati na polno. Kot rečeno, ciklo na mesec ima, ne vem, 34.000 skupi, to pomeni, da vela za vse materiale, ali ima za vsakega posebej 34.000 litrov na mesec predelovalno kapaciteto, ker te bo kanola, bo šla čez, soja bo tudi šla čez, koruza pa ne čisto, da koruza nam bo nekaj ostala za naslednje leto. Se mislim, da lani smo si tudi pustili en del za prodajo za letošnjo sezono in enako oziroma podobno bomo naredili verjetno tudi letos, glede na to, da smo malo omejeni z hitrostjo
tele produkcije in gledam to, da so pač prodajni časi še kar smotani, no, da so v njih en mesec po žetvi najvišji. Ponavadi je najboljša cena tam bolj proti zimi ali pa mogoče spomladi, ko žetev ni, ne, pa ko poraba spet naraste, ampak dobro. Parkolco bom pustil doma, malo sem ruknil tamle naš trosilc, ampak nič za to. Gremo zdaj hitro še na bencinsko pumpo, pa pa veš kaj, sem se odločil, da bom pa kombajn vseeno parkiral notri, zato da ne bo zunji. Sploh glede na to, da bo dež, še ne bi bilo za najboljš, da čist nov kombajn pustimo zunji stati. New Hollanda pa zdaj ne bom parkiral v našo garažo, ker praktično nič več ne bom parkiral v tisto garažo. To pa zaradi tega, ker bom šel v trgovino. Pod construction, kliknu gor in jo za 67 tisoč evrov prodal. Bi mogoče zdaj kdo vprašal, čak malo, kam bom pa jaz pol parkiral kombajn, če sem pravkar prodal edino dosti veliko garažo, da kombajn sploh gre noter. No, bar tule mogoče bi ga lahko tudi slačili noter, ampak veš kaj, tu imamo že priključke. In simple odgovor na to je, da želim postaviti novo glavno garažo na farmi, ki bo v bistvu, spomnim, skoraj do konca serije zdržala kot glavna ta garaža, zaradi tega, ker bo toliko velika. Postavil jo bom pa tule na naše že požeto polje 52. Upam, da ne bom rabil kaj preveč polja 51 dirat, no na to nisem čist najbolj pomislil. Ampak glede na to, da je tule relativno ravn teren, bo to idealno. Po čekiranju v mojem kreativ svetu sem ugotovil, da res ne bo problema in da bo celotna šla čez polje 52, nič čez polje 51, kjer imamo še posajene sončnice. Zdaj pa da vidimo, katero garažo si bom tokrat izbral. Ta bo kar draga, ne bo 400 jurjev, tako so tele platinum z vsemi sončnimi celicami in tak naprej, zaradi tega, ker te so malo predrage in tudi sončne celice ne naredijo toliko dobrega profita tule na zilu, ki imamo nekaj sonca, ne pa spet toliko velik. Kupili bomo pa namesto tegale, za 105 tisoč evrov machine shed od Dutch Shedpacka. Tak, če bi primerjali konkretno z velikostjo naše prejšnje garaže, je kar na upgrade tak za 50% skoraj, edino kar pa je potrebno je vzeti še nekaj dodatnega kredita, tako da ne bomo ostali pred prodajo čisto brez. Tako ne, 50 tisoč evrov, toliko da bomo imeli še s čim delati, če bo treba kaj terraformat, ampak kot rečeno, to pričakujem, da bom odplačil že v naslednji epizodi, ko se bomo lotili prodaje. Zdaj, točna pozicija tegale mora biti, ne vem, kaj se ga postavil usporedno z cesto. Čim bliže cesti seveda oziroma glih toliko prostora, da se bomo lahko s traktori vozili sem in tja. Potem pa moram nacentrirati tudi še oddaljenost od tele telegrafnice, ki je moj tak nek guide, ki je točno moram to postaviti. In vse skupaj bo šlo semle. Tako. Stavljeno je in kot vidim, je šlo to kar precej više, kot sem pa predvideval. Ampak bomo štimali. Nekaj terraformanja kasneje imamo pred sabo novo nastalo polje 52, ki je pač nekoliko manjše in pa novo glavno garažo. Ta ima samo ena vrata, za razliko od treh, kakor jih je imela prejšnja in tudi ta niso nekaj baš velika, tako da bom mogel tudi noter kar lepo rikvercati ali nasplošno voziti vse stvari, ampak bodo pa tu noter zdaj svoj čas preživljali naši traktori, mašine in podobne zadeve. Zaenkrat mislim, da je dosti široka, da na eno stran postavim vse traktorje in pač mašine, medtem ko bodo na drugi strani priključki. In to bom sicer naredil tak, da bom kar s kombajnom najprej sprobil, kako bi to bilo v teoriji. Ker tegale priključka za žito ne rabim več to leto, ga bom šel taj noter tudi parkirati. Malo bo sicer triki, ker je tole za zrikvercat, mogoče bi bilo bolj pametno vzeti Valtor ali pa Klasa za rikverc, ker kombajn ima tudi svoje slabosti, ker se ne vidi direkt za njega, mora samo za špegli to delati. Pa tudi obračajo se mu zadnja kolesa, ne pa sprednja, tak da. Je s traktorem lažje. Bo pa kombajn vseeno tudi parkiral noter, tak da bo šel zraven tegale priključka tja. Tule bom sicer, s kombajnom imel malo težavo za obračanje, zaradi tega, ker je dost oski prehod. Ampak dobro, nekaj je šlo. Pa to pustimo tu, kombajn ali bo šel skozi vrata umarja, komaj. Komaj, ampak bo šel in ga bom parkiral kar tule zraven New Hollanda. Potem pa Valtra, ki lahko prije zelo pomagati, zrikvercati še žitni nastavk. Tega pa zaradi velikosti ne bom mogel pelati sprednjsko noter in ga potem nekako brnati, ampak bomo šli lepo na star, dober rikverc. Valtra noče sodelovati z mano in nijam blage veze, kaj je narobe. Poglej, kar kopala bi, sploh se ne premika. Ko da bi imel zategnjeno ročno na tismo na priključku. Dajmo probati z New Hollandom. Ali je Valtra res tok prešvohal, kaj? Jaz ne zaslopim več. Tale priključek se tudi na New Hollandu zelo čudno obnaša. Glihkoma ga vleče 15 na ura, po mojem sem ga mogel nekaj s kombajnom zličati, tako da dajmo ga. Kaj bi ga pa parkirali, se v bistvu moram glih obratno. In mogoče bi bilo za potrebe glih zaradi tega priključka bolj pametno, da pospravljam mašine na desno stran in priključke na levo. Potem se lahko obračam
in peljem zun priključek ali s kombajnom ali pa ga kar noter priključim. Po veliko, veliko motanja mi ga je uspelo kolikor tok dobro parkirati. Vmes sem mogel še kombajn čist na rob pomaknati, oziroma bi ga bilo najbolj idealno krven iz garaže prestaviti. Ampak je tudi tak šlo. Mogoče bom razmislil, če bi potem enkrat, če bi konje prestavili, lahko bi dejansko pol vse te res, res dolge priključke, varianta kombajnove, puščali v spodnji garaži, ker je dost dolga in če ne bi bilo tam konjo seveda, bi bilo prostora za manevriranje veliko, veliko več, ko pa tule, ko si noter zaprt, ta je še omejen za stenami, še kako parkirano mašinerijo, tak da, ja, to je vse predlog za izboljšanje. Zaenkrat mi je zelo všeč, da smo dobili to novo garažo. Vse stvari bom verjetno prestavil zdaj tekom letošnje sezone noter, brez veze zdaj vse noter vlači, če bom potem že jutri, ko bom šel žet in prevažati stvari, mogel vse jemati nazaj ven, ampak bo pa tudi tista garaža kmalo polna. Ej, drugače pa, če ste uživali v današnji epizodi, stisnite like in se naročite za kanal, šerite ta video in prečekirite linke dol v opisu od merča do drugih socialnih omrežij, ki jih uporabljam, in se vidimo v prihodnji epizodi. Čau!